V Semiškem kulturnem centru so odprli spominsko razstavo slikarskih del Aca Lebariča, slikarja paraplegika, ki ga je sredi lanskega leta premagala težka bolezen. Zadnje mesece svojega ustvarjalnega življenja pa je Lebarič preživel v Semiču. On je prišel skoraj po 30 leti v Semič in začel se s takozvanimi slikarskimi kolonijami v Beli krajini. In zapustil nam je preko 200 slik. To je eno bogatstvo za Semič, ki seveda žal je še v depoju, treba ga vendati, treba pokazati, ker to je en del kulture. Ob tem dobu, ki ga imamo, je to večna razstava, ki se samo menja, slike se menja, ljudje prihajajo, gledajo in to je tisto pravo, kar smo si želeli. Slikanjem se je začel ukvarjati že v mladosti. Akademsko izobrazbo pa je pridobil na Zagrebški in Ljubljanski likovni akademiji ter 12 let delal kot restaurator. Pri delu je padel z odra, si poškodoval hrbtenjačo in postal paraplegik. Ustvarjal je v vseh vrstah likovnih tehnik in razstavljal na številnih samostojnih in skupinskih razstavah doma in v tujini. Jaz sem Aca poznala, koliko sem ga spremljala, potem jaz pravim perjadi njegovi, ne, teh kričečih petelinih. Jaz sem začetku rekla kokoši, pa so me popravili, da so to petelini, ne. Ampak zdaj, ko pa so ta njegova dela nekako na kupu, pa vidim, da je bil Aca vse stranski, ne. In zelo razumljiv. Jaz moram reči tudi za navadnega človeka, ki se ne razumemo preveč v umetnost, izredno razumljiv. In izredno vse stranski, no, neverjetno. Ustanovil je več likovnih kolonij v Sloveniji, med drugim v planini pri Rakeku in v Semiču, v hiši, ki jo je Zvezi paraplegikov Slovenije poklonila družina Derganc. Prek teh kolonij je povezal mnoge znane slovenske likovnike in umetnike paraplegike. Del slik, nastalih na zadnji likovni koloniji, ki jo je Aco Lebarič pripravil v Semiču, so postavili na ogled v okviru njegove spominske razstave. Odprtja lete so se udeležile tudi njegovih hčerki in sestra. Danes sem ganjena, ker me presenetilo, da so naredili to razstavo, njegov spomin. Vidim, da ga tudi Semičan so ga sprejeli, ga imeli radi, ne samo on njih. Semič oboževal, ko je prišel prvič, se zaljubil v ta kraj in se vsako leto vrača v rad. Veliko smo preživeli skupaj tistih 14 dni. On se poleti vračal, za Martina se vračal, vračal se v Trgatov. In seveda zaželil si mirnega življenja, ne med štirimi zidovi v Mariborskem, ampak hotel je na podeželje. To smo mu omogočili in rekel, kar sem si želel, to sem dobil. Med prijatelji živeti po domače, na kmetiji, ob konjih, ob svojem psu. To je za njega življenje in seveda za nas pa veliko nove energije, ki jo je on nam dal. Na 26 slikarskih kolonij je Lebarič pripeljal številne umetnike, ki so na slikarska platna prenesli svoje poglede na lepote Semiča in njegove okolice. Svoje znanje pa so delili tudi s tamkajšnjimi osnovnošolskimi likovniki. Že takoj v začetku so nas povabili k sodelovanju, najprej smo si ogledali njihova dela, tako smo z učenci od likovne vzgoje kar in kroška prihajali na oglede razstav, tudi povabili so nas zraven, da smo sodelovali v tako imenovani mali slikarski delavnici in smo tudi z njimi pogosto razstavljali. 69-letni Aco Lebarič pa je imel še veliko načrtov. Če se prav spomnim z teh pogovorov, ker smo se zadnje dneve kar doskrat srečala, preden je hudo zbolel, imel je eno razstavo, je pripravljal za Italijo in je rekel, da ima kratek čas, da mora narisati še enih 7 platen, ne, meni se je to zdelo nemogoče, ne. Druga stvar je pa bila, da se je pa izredno poglobil v raziskovanje semiških grbov semiških graščin, ker njegova želja je bila, da bi delal odlitke, take, ne vem sicer kakšna velikost, kot neki spominki teh grbov, mislim, da je rekel, da v bron, čeprav je poskušal z marmorjem v bistvu, ravno Kristusov obraz, dva odlitka so naredili, en se je malo poškodoval, en je pa tukaj razstavljen, ne. Ob tem odlitku sta na ogled postavljeni tudi njegovi nedokončani sliki, pa tudi zadnja slika Kruh, ki jo je naslikal Aco Lebarič.
Velik umetnik in velik človek, ki je veliko dal Semiču in Semičanom.